vseeno, mislim, tako pač življenje polno presenečen. Polno presenečen. Ja, ja, to mi je, od nekdaj še. Silvija je vsak dan, vsak teden krajša. Krajše lase, ne? Uh-huh. Ja. Hvala. 85%, ne? Tako da res je tako. Prav, ne, serotonin bo kar... Puhtel. Puhtel, ne. Pa imamo mi danes. Tako. Najprej imamo obujanje spomina na džakuzi. Kako je bilo lepo. Fajno. Andrejaš pa je napovedali sva predstavitev delavnic za urjenje komunikacije v paru pod skupnim imenom Kar sva skuhala, bova pojedla. Tako, tako. In jaz sem, če si za, pripravila tako samo eno kratko prezentacijo. Ker tukaj zaenkrat še ne moreva tako kuhati, kot bi, kot mi to počnemo na delavnicah. Se pa nikoli ne ve, ne? Mogoče pa kdaj kakšno oddajo narediva, kjer bova kakšne znane Slovence pare gostila in potem jih eno uro in pol tako pred izzive postavljala komunikacijske. Dobar, kar sva kuhala, skuhala bova pojedla. Tako da jaz sem danes prinesla sadje, vem, da ga imaš ti tudi dosti tukaj, ampak vseeno, zato da nama bo lažje odigrati, kar bova predstavili. Kaj moram delati? Za začetek bom jaz najprej povedala, če dovolj še, da je ta delavnica nastala tako, ker sem si že od nekdaj želela imeti gostilno. Pa sem rekla, zakaj bi morala biti gostilna tako klasična, ja. Kaj pa, če bi bila gostilna samo za dva? Okay. Ne? To je en del. Drugi razlog pa tiči v grmu, da mnogo ljudi ne želi delati na sebi, tako individualno, ne? In da se dosti krat zgodi v paru, da se on ali pa ona odločita, da bosta na sebi delala, da se bosta spoznavala, poglabljala, brusila. Partner je pa samo tok za, če gre za izboljšanje komunikacije. Se pravi, za to, da se mi dva bolje razumeva, ok, sem pripravljen sodelovati, ne bi pa po sebi nekaj brskal, ne? No in tako sem prišla pač pred dobrim letom na to idejo, kako se te tehnike in metode za urjenje veščine v komunikacijske združiti v eno tako delavnico, kjer, glede na to, ne, da imava mi dve omejen čas, sem si jaz vsem danes tlele naštimala tako malo izhodične točke, ker ne morem vsega, kar se v petih urah zgodi tukaj prikazati. Torej, najprej se dogovoriva midve se morava dogovoriti, ker so obe ženski, kdo bo moški, kdo bo ženska. In ker ponavadi jaz moškega igram, ga bom tudi. Ok, super. Sem vedla. Vedla sem, da boš takoj za. Amin. No in zdaj, prvi del, ne, tega je... Ne paše mi, tečna sem. Tečna si. Čakaj, da pokličem... svetovalko, samo malo. Živjo, Jasmina. Živjo. Torej, vidim, da sta se prijavila na tole delavnico z namenom, da izboljšata komunikacijo. Mm-hmm. Jaz vam bom predstavila nekaj pravil igre. Ok. Dovolj še jaz? Ja, sporoča nekaj, sporoča. Pravila igre so pa naslednja. Pri hladni predjedi, ki jo bova delali, ne? Deva se odločiti, kaj bo tlele hladna predjed, kaj bo topla predjed, kaj bo glavna jed, kaj solata in kaj desert. Namreč tako tudi počnemo to na delavnicah, ne? Da se dejansko predjed hladna. Hladna. Kaj bo? Topla predjed. Topla predjed. Okay. Glavna jed. Bravo. Kaj bo? Potem je solata. Solata, ja. In desert. Tako, evo, krasno. V prvem krogu, ko pripravljava hladno predjed, ne, zdaj za pare seveda pripravljamo to tako, da je, ker ima vsak par nek svoj pečat, ne, že tako smo kot posamezniki unikatni, potem pa še, če se dva združita, pride do razmerja, ki ima tudi nek svoj pečat. Ne, tretje bitje. Tako, tretje bitje je to živ organizem, ki se prav tako spreminja, lahko je bolj samozavestno razmerje, lahko je manj samozavestno. In pravila igre, ko midva zdaj tukaj delava, so naslednja. Ko jaz govorim in sem trenutno šef priprave predjedi, me ti ne prekinjaš. Jaz se pa držim tega, da govorim samo v prvi osebi jednine. Ni ugiban. Torej, pri tej hladni predjedi ti bom jaz povedal, kaj meni všeč pri tebi. Ti me pa poslušaš
In enostavno, jaz bom pripravil tako, da bomo lupil. Ti boš pa potem narezala sestavine, ker pri nama je danes hladna predjed sadna solata. Okay. Pripravila bom še tole, čeprav ti kot pomočnik bi mi morala zdaj dati skledo, ampak nič hudega. Torej, kaj mene zelo moti zadnje čase pri tebi je, da imam občutek, kadar pridem iz službe, ti si pa doma, nič tazga nisi počela po moji oceni, da me sploh ne poslušaš, kaj ti govorim. In se ob tem počutim zelo, zelo neupoštevanega. To mi res ni všeč, tako da bi te prosil, če pač začneš malo delati na tem, da mi vsem pokažeš nekaj več pozornosti in zanimanja za moje počutje in moje probleme. Ne? To bi bil zelo vesel. Tako, zdaj pa ti začneš rezati in zdaj si ti šef, jaz sem pomočnik in te poslušam. Zdaj pa ti meni poveš, kaj ti gre na živce. Recimo predstavljaj si nasplošno, kaj ti gre pri moških na živce, ali pa res imej koga v mislih. Koga v mislih in odkrito se. Pa meni je zdaj le tako fajno partnerstvo, da me še ne. Čekaj, bom probala biti. Ja, probi tako malo. Ja, moti me to, da ne pospraviš cun za sabo, da sem čist samo imel na jaz, da moram pripraviti vse stvari v smislu večerje. Moti me to, da ne daš ljubčka, preden zaspiš. Aha. Pa ko se zjutraj zbudiš. Pa ko greva po mestu, ko hodiva, da me ne primeš za roko. In veš, vse veš, kako je, ko vidim starejše ljudi, ko se držijo za roko, kako meni to pomeni. Ti pa mene ne primeš, nič za roko, pa tuk časa, pa nisva tuk časa skup 50 let, pa to. Tako da, to bi mi bilo ful fajn. Razumem. Zdaj tako, zelo mi je všeč, draga, da si vse to povedala. Ja. Jan, sem vesela, da si, vesel, da si odprta in da poveš, veliko stvari te moti. Ne, če pomislim. Všeč mi je pa, da si povedala tako kot je. Kaj tebe moti? Nisi me napadala, ne? Nisi rekla, a ti misliš, nisi ugibala, nisi recimo rekla, ja, kaj ti misliš, da mene ne motka mi ne daš ljubčka, ne? To je že en tak napadalni način pogovora. Ampak ti si res, kriv, da... Ampak ti si kriv, da je vse razmetano, ne? Ampak si res lepo iz sebe povedala, kaj te moti, ne? Tako da to mi je res zelo všeč. Ne počutim se ljubljeno med tem, ko zaspiš brez da... Zakaj pa tako smotan režeš? A ni boš, če so malo večji koščki? No, to je tudi prepovedano, nač, ko drugi dela ga nič ne popravljamo. Ne rečemo tako, pomaranče se pa res tako nareže. Ne, tega ni. Ne, tukaj se tudi učimo, kako se prepustiti, da tist, kar ti narediš po svoje, da jaz potrpim, da pogledam rekla, da drugače. Je, da je... Da, to zdaj ti ni všeč. Ne, samo prikazala sem ti, kako je, ne, kako bi se lahko zgodilo v resnici, dokler se dva ne naučita pogovarjati, tako da se slišita, ne, lahko bi se hitro skregala že pri tem. Pomaranče. Ker moja mama nikoli ni takole rezala pomaranče. Nikoli v življenju. Ne. Ja, ja, in ker so vzorci pri nas, ne, tako, evo, zdaj mava predjed, mava hladno predjed, okay. Mava. Zdaj greva pa na toplo predjed. Toplo ne? Predjed. Zdaj boš pa ti lupila. Kupa, ne, lupim tukaj. Čak, to je nektarina, ne rabimo. Dej sam tole ven. Sam, jaz bom pol na kocke, ti pa sam tako nekako pripravi, ja. No, in zdajle ti govoriš, oziroma jaz bom zdaj govorila, ti pa poslušaš, kaj mi je pa všeč pri tebi. A jel? Evo, všeč mi je, da me pa kljub vsemu lahko vedno nasmeješ. Všeč mi je, da mi nikoli ni dolča s tabo. Všeč mi je, da mi daš vedno ljubčka, ko pridem domov. Všeč mi je, kako znaš potrpeti, kadar je kaj narobe. Všeč mi je, da si pripravljena me podučiti, kako se naj umirim. To mi je zelo všeč. In predvsem bi rad povedal, da mi je všeč, da si, kar se tiče iskrenosti, točno taka, kot si bila na začetku, ko sem te spoznal. Da vedno vse, kar misliš, tudi poveš. Kako se počutiš? Fajn. Hvala. Prosim. Ampak zdaj morava kuhati. Okay. No, pri tebi mi je blazno všeč to, ja, da se ob tebi lahko zelo, zelo umirim. In da mi zmeraj daš na svet takrat, ko ga potrebujem. Da me ne obsojaš. Yeah. Da me ne obsojaš. Da enostavno
da sem tako, kot sem, se pravi, da me sprejemaš tako, kot sem. In da mi pustiš in dovoliš, da se kdaj, da kdaj si vzameva čas drug za drugega. Ja? Super. Da z mano duhovno rasteš. Jaz sem najboljši tip na svetu. Yep. A, res je. In da skupaj se zavedava drug drugega in ful si fajn. Čak, kaj je bila prva stvar? Ne, sej sem poslušal, mislim, da sem zdaj poslušala. Ne? Fajn je tudi, da se ne prekinjamo, ne? To je sam tako malo sproti povem, da se res posluša, da se res prisluhne. Potem je pa še ena zadeva zelo fajn. In sicer, da naredimo povzetek. Če sem te prav razumel, tebe nervira, kadar so stvari razmetane po hiši. Ne? A veš, da preveriš to informacijo tako, s povzetkom, če sem te prav razumel. Dobro, greva naprej, ker za najno razmere sem jaz pripravila danes čist posebej. Kaj bomo pa med glavno jedjo? Se bova pa dogovarjala o kakšni novi skupni avanturi. Okay. O tem, kaj bi lahko skupaj počela. I'm in. Novega, da ni to rutine, ne? Ja. Da mava mogoče kakšen, predlagaš kakšen nov hobi, ki bi ga skupaj počela vsaj enkrat na 14 dni, na mesec. A si za to, da, ja. Kaj, da vneseva kakšno novo? A to zdaj že oba dva govoriva? Ne, zdaj ti jaz to kao kažem, ne, zdaj bom pa jaz tole pripravila za jaz bom to zdaj pripravila za te, da boš rezala, evo. Kaj zdaj? Jaz da povem, kaj bi počela. Zdaj, jaz to lupla in ti pripravljam, evo. Okej, okay, hvala. Meni bi bilo super, ja? Da bi šla skupaj na tečaj Ajurveda svetovalca. Joj, no, to meni ni toliko, no. Mislim, zakaj pa? Zakaj ne bi rajši šla, ne vem, ping-pong igrati, se malo razmrdati, tak torek. Ok, pa kompromis, tenis. Kaj pa tenis? Čak, pa se pa dela na teh ajurvedskih tečajih? Zdaj sem dala, tako butas primer. To pa moja, noben par na tem svetu si ne ja, želi, ne, ne da ga mi ne ugivamo, zakaj pa ne? Seveda, lahko da si kakšen par prav želi. Lahko da si ona želi, pa on ne, pa vse. Pa sta sklenila dogovor. Pridobivata znanje z področja indijske medicine. Pa to si res noben ne želi, no? To sem dala, pozab na to. Dobro, lahko pozabla. Greva skupaj na tečaj potapljanja. Evo, super. Ja. Krasno. Ali pa nekaj, kar nič ne stane, lahko greva hoditi v hribe. A ti ni? Ne, to je meni tako... Kaj pa večkrat, da greva na piknik na prostem? To pa lahko, pa sabo vzameva ping-pong mizo, pa potem ping-pong, ja. To mi greva. Ali pa kaj takega vznemirljivega, recimo ljubljenje na nenavadnem mestu. To bo pa pol pri solatki obdelala. Aha, okay. Ja, kaj pa je, veš, kaj sem mislil te vprašati, kaj je zadnje čase s tem najnim sinom? Mislim, da ima kar malo velik problem s tem, kako se... Ja. Če vas se midva malo zmen, kako bi mu pomagala? Jo, seveda, pošljava ga v ašram. Zabavaj pa pol pred desertu. Ne, okay. Hecam se, no se jo. Ampak tako recimo res tole pri tej pripravi, recimo glavne jedi, danes smo tako se tlele odločili, je fajn, da se lotita ene take malo bolj konkretnega dogovarjanja, kako nekaj skupnimi močmi rešiti. Ne? Okay. Se pravi, do zdaj smo imeli to, da povemo, kaj nas moti, pa smo povedali, kaj nam je všeč, še vedno, oziroma ne, kaj je tisto, kar naju privlači. Zdaj pri glavni jedi pa še, kako lahko kakšen problem rešiva, oziroma kako si lahko popestriva življenje, da si povečava čas, kadar sva skupi, da nas si najdeva neko skupni interes. Sina v ašra, midva pa na tečaj tako, potapljanja. Ali pa pač leža doma pa brat knjigo en drugmu, ne? No, in zdaj sva že pri solatki, kole, da ti jo otrebi. Ti, prosim, ti jo otrebi, jaz jo bom pa na lomu. Ker je fajn, da se na lom, to veš, da se ne reže z nožem, ne? Zato, ja. Ker potem, ne, jo... Ni v redu. No, zdaj se bova pa recimo res malo pogovarjala o osvežitvi romantike, mogoče razkrivanju kakšne skrivnosti, mogoče kaj v tebi, kar bi podelila z mano, pa še vedno ne veš, a bi si upala se čisto odpreti, a je mogoče kakšna taka izpoved, ali pa, zdaj ne da te silim, jaz ti zdaj samo dajem predloga, ali je pa mogoče kakšna taka...
zadeva, da ti je nerodno priznati, da se mogoče na neki ne spoznaš, pa bi rada pomoč tako svojega moškega, da se boš počutila tako kot res princeska. Ne? Se pravi, to je zdaj malo prebujanje tega romantičnega ali pa erotičnega nekega momenta v najinem razmerju. Ne? Če sva preveč nežna, mogoče bova zdaj pri solatki govorila o tem, kako strastjo popestrit ne? Najino razmerje, ne? Če pa je premalo nežnosti, pa mogoče pa tle dava poudark. Veš kaj, mene bo, da je zmer isto vse v posni. Kako isto? Ja, hočeš reči, da bi rada imela vsakič drugega moškega? Ne, kaj ampak pa? Da bi imela rada moškega, Kar povej. Povej se in poslušam. Ne, če me sram. No, šepni mi na uho. Kar šepni mi. Moškega. Ki? So? Držal več kot 5 minut, pa imel drugačno ja. zaporedje. Ja. Aha. Dobro, pa zakaj pa tega nisi prej povedala? Ja, ne vem, kaj te nisem hotla užaliti. Ker jaz sem mislila, da si zadovoljna. Aj, ja. Ja, vidiš, kako je treba povedati, bom kar jaz naprej nadaljeval, ker tole zdaj ne vem, če si ti sposobna. Ne, žensko znožam rok. Ne vem, če si ti sposobna zdaj tole tako narezati solatko, mislim, otrebiti, nalomiti solatko, tako, kaj je treba. Ja, dobro, a povečava za začetek na 10 minut, ali pa mogoče bi pa takole začel, da bi se ti tudi pripravila malo drugače kot ponavadi. Da bi me malo zapeljevala, tako da bi te mogel loviti. Da ne bi do večera, recimo, ko otroci grejo spati, si bova privoščila pač najino ljubljenje, da jaz do večera ne bi vedel, a te bom ulovil ali ne. Vidiš, mene pa take stvari od nekdaj privlačijo, ne? Da ne da vem točno. Ja, ali pa da se skriješ nekje, ali pa da... Res, da me iščeš po stanovanju. Ja, da te iščem, svojo edino ljubo. Ker za razliko od tebe, ne, samo povem, nič naprej ne mečem, ne obsojam, je meni prekrasno s tabo. A je? Ja, zelo mi je lepo in sem vedno tako, vedno mi je tako, kot da bi bil v raju, res. Ja, res. Res si ena izmed najboljših. Hejcam se tebi. A torej, mi hočeš povedati, da še kakšna druga, kaj je tudi najboljša? To je bil res žal, to je zdaj Silvija se vmes malo pohejcala. Se na delavnicah se ne. To sem sam s tabo, kad ti vplivaš name tako, da se še pojačano hecam. Ne? Se pravi, okej. Okay. Kaj pa to, da bi šla kdaj tudi v kino na zdravje, da ne bi skozi filme sam doma gledala? A da bi šla v kino? Ja, na prostem. Meni je to totalna izguba časa. Tebi je izguba časa gledanje filmov? Ja. Pa meni na ljubo enkrat na 3 mesece. Ajde, to gre. Ne, ob začetku pomladi, ob začetku... Ja. Sanče Borisenka ali pa romantična komedija? Dobro, v redu, krasno. Dajmo tole zdaj zmešati. Imamo še 2 žlički. Evo, takole, da bo, evo, izvoli. Draga, bodi ti šef zdaj, lepo tole s svojimi magičnimi kretnjami in to. Ja, pa še to, nikoli ne pohvaljaš, da znam dobro kuhati. Jaz se pa tukaj trudim. Znaš dobro kuhati. Večkrat se bom spomnil. Zakaj se me pa tako nadrla zdaj, ker moram reči, da sem v tem trenutku počutil zelo, zelo nadrla. Zelo, zelo skritiziranega. Zdaj sem se spomnila, ne? Tako da. To je to. Solato sva. Ja, desert imava še desert. No, pri desertu je pa fajn se malo pohecati. Ja, si mogoče takole dopustiti, da en drugmu povemo kakšno stvar skozi hec. Ne? Se pravi, da nekaj, kar te moti, poveš na tak ljubek način, zato ker v bistvu ravno zaradi tega minusa tega svojega partnerja ljubiš. Ne moti te toliko. Ne? Ja. In je fajn, da to poveš ne, na en tak... na en tak... Lej, takole. Čuj, kapat noga, jaz jutri naredim jogo, pa si ti 3 ure na WC-ju. Ja. Lej. A veš, da sa šla računat, koliko ur življenja zgubiš, kaj vališ na lepe školiki. A veš, koga še več zgubim, kad tebe čakam po parkiriščih, kad zamujaš. Tako sem zračunil, da v bistvu, da v bistvu spok ne živim, jaz sam tebe čakam, kad toliko zamujaš, ne. Ja, tako da se pač malo pohecamo, ne.
S tem, da še enkrat poudarjam, je zelo pomembno pri tej komunikaciji. Ampak si Silvija, nisi moj mož. Ja, nisem. Jaz ko zmenjam malo loge. Malo sem tvoj mož. Sploh še nisva začela skup živeti, ti pa že mož govoriš. Po nisva začela skup živeti. Ja, sam trikrat na teden. Po trikrat na teden? Ja, vmes grem pa malo do mamice, ne? A ne, to pa ne. Ja. Ja, tako si danes predstavljava. Nisem! Komunikacija v partnerstvu ne pomeni samo komunikacija, ko se poročiva ali pa ko res že živiva skupaj. Veliko je parov zadnje čase, ki niso skupaj, ampak so v ekskluzivni vezi in imajo na pol skupno gospodinstvo, ali ona pri njemu, ali on pri njej. In v takih primerih je komunikacija tudi izjemno pomembna. Še bolj kot takrat, ko se že odločiš, da boš z nekom delil življenje do konca življenja. Ne? Tako da, nič kudega, če sem naštela ta primerček. Dobar je, zdaj, kdo bo dan smeti nesu ven? Kdo bo ta teden nosil smeti ven? Deva se še to zmeniti. Kdo bo zadolžen za smeti ta ti, teden? Ti boš. Ok, kaj pa za ločevanje odpadkov? A jel? Kdo bo pa to preveril, če je vse pravilno ločeno? Lej, ti imaš odpadke, če si jaz ti bom pa večerjo, pa je to to. Ali pa enkrat na teden zajtrk v posli. Enkrat na teden. Ok, bela. Dor z majhnim ni zadovoljen, velikega ni vreden. Dogovorjeno. Takole, res mi je žal, da imava premalo časa, ne da bi res to v detaljih nekako prikazali. Sedaj, drugače, nisem tak zmaj v odnosi. Kaj pa si? Zmajklja. Ne. Kaj pa veš, zmajklja. Ja, pa se nisi, sam si dinamična, ne? Dinamična, aktivna, močna, si taka. A je to tudi vidik tebe, tako te jaz vidim, ne? Tudi, no. Med drugim. Potem, kakšna stvar, ki jo poveš, ne, ljudje, ki res govorijo to, kar mislijo, doskrat izpadejo v drugih očeh kot grobi. Zato, ker je ta naš svet navajen, da smo zelo prijazni navzven, ne? A veš, tako da doskrat nekdo, ki je pač odkrito srčen, ki je iskren v svojem, ne, izražanju, odprt, direkten, izpade, ne, v narekovajih kot grob. To se tudi v partnerstvu dostkrat zgodi, ne, da se mogoče nekdo je bolj ta ogen in potem enostavno pove, tako jaz bi rad to pa to, pa ni nič s tem slabega mislu. In če je na drugi strani ena tako občutljiva dušica, spet upiješ name, ne, spet upiješ name, pa on ni upil, ali pa obratno, ne, zmaj ni upil, zmaj je sam rekel, hočem enkrat na teden zajtrk v poslo, tako lepo, prostodušno, ne. Skratka, na delavnicah potem, ko uvodoma seveda par pride najprej na eno predstavitev in na dogovor, kako bomo, kdaj bomo izpeljali delavnico, ki traja kar 4 ure, ne? Zato, ker je tukaj in priprava in potem na koncu, ko je vse zgotovljeno, ne, je dejansko večerja, ali ponavadi je to večerja, no, lahko je tudi kosilo, ki ga ona dva zaužijeta, pojesta, naredimo še rezime, in do konca potem se umaknemo, ne, sodelujoči, jaz sem tudi sodelavca, pač, ki z mano na začetku predstavi načine, način, kako bomo delali. Potem se ona dva, pač, ko pojesta do konca, tudi naprej odločata, ali gre sta takoj domov, ali gre sta še kaj, ali bosta še kaj od večera imela. V glavnem dobijo orodje, ki ga lahko uporabljajo do konca življenja. Ne. Odvisno je seveda od obeh partnerjev in od tega, kar sem na začetku rekli, da je vsako razmerje ima svojo dušo, svoj jaz. Načeloma, če se partnerja enkrat na mesec z orodjem, ki ga dobita, enkrat na mesec dogovorita, da bosta tako preživela par uric, se komunikacija bistveno izboljša. Res zelo bistveno. Super. Tako. Najlepša hvala, Silvija. Prosim. Evo, v nadrevanju se bova še malo podružili, zdaj pa bova to, kar sva... Sva kuhali, tudi pojedla. To je to. To je pojedli. To. Se hiter navadimo na vse, ne? Sam hiter. Možgani predelajo, ne, ko ti je jasen, kaj in kako. Noc sva. Ja. Igrali sva. Igrali sva. Igrali sva. Sicer sva res imeli omejeno količino časa, ne? Ampak sva igrali. Sva igrali, jaz sem se samo 3-krat zmotil, ne, sem rekla zmotila, ali 4-krat. Tako da vsebine, ki sva jih podajale, niso vsebine iz najinih življenj. Ne, niso. Ker naj jo je tako ekipa napadla, a take težave imate vi? Ja. Ne. Ampak kakorkoli. Nima to zdaj veze. Ne, tako nekaj, mogoče sva nekako izhajali iz enih
običajnih, to so bila v bistvu izhodišča za kakšne običajne šume komunikacijske. Ampak to znači ni narobe, če imaš take težave. Nič narobe, to je vse življenje in to je življenjski proces. Namreč, fajn je vedeti, da kakršnekoli spremembe se lotimo, ne? Ne moremo razmišljati o spremembi, kot da je to enkraten dogodek. To je proces. Ne? In ker jaz dejansko zagovarjam in verjamem, da so ti tega mnenja, da je čisto vsak par zgodba zase, je predstavitev bila pač samo neka taka, neko tako izhodišče. Ne? Je res. Nismo pa za danes končali z nagrajevanjem. V četrtek 2. julija grem na koncert skupine Toto in sicer greva z očetom, ja, tako da se bova z očetom malce družila. Bomo pa tale trenutek podelili tudi 2 vstopnici vam oziroma nekomu izmed vas. Dajmo pogledati, kakšen je pozdrav skupine Toto, torej, dajmo si tole pogledati. Hi, I'm Steve Picaro from Toto. And I'm David Page. And we're coming to Slovenia, and we hope to see you there. Looking forward to it. Can't wait to see you all. Thanks. Kar nekaj dolgih let od tega gor telefonsko številko in dajmo preveriti, če bi kdo imel 2 vstopnici za ogled koncerta oziroma za sodelovanje in rajanje na koncertu skupine Toto v Ljubljani. 2. telefonska številka je spodaj, tisti, ki prvi pokliče in nas seveda lepo pozdravi ali pa pove kakšno dobro misel, dobi 2 vstopnici in jaz se že blazno veselim. Prav res, z očetom grem prvič na koncert. No? Krasno. Zadnjič so se pogovarjali o tem, če je kaj takega, kar nisi očetu uspela, ne, do zdaj v življenju izraziti. Ne. Se pravi, tudi kaj lepega, ne, samo mogoče kakšno zamiro in evo, zdaj boš imela krasno priložnost. Da mu poveš na koncertu, pa ne bo slišal, ne, ker bo tako hrupno. Ne, ampak tako, ja, ampak, da se z njim podružiš tako. Tako. Kot prijatelja, namreč prej, samo če dovoliš, sem želela povedati, da na koncu vseh teh delavnic sledi ta nekakšna češnja na torti, kjer poudarimo pomembnost tega odnosa, da sva mi dva prijatelja v prvi vrsti, ne, in da nisva nasprotnika. Ne? In ta občutek, da si povezan z ljubo osebo, je pomemben tudi, ko smo starši, ko smo s prijatelji, zares sodelavci. Zapravo, ta res prijateljski odnos je ena osnova za dobro komunikacijo. Ko se ne napadamo, ampak se sprejemamo in en drugega dejansko zanimamo. Ne poskušamo drugega prilagoditi svojim potrebam oziroma svojim hotenjem v glavi, ampak te drugi zanima točno tak, kot je. Ne? Tako da želim vama z očetom res en tak hud večer. Ne? Rad oče pleše, rad. Maš to po njemu? Jo. Ja, no, krasno. Ne, ampak sem se zamislila takrat, ko smo pravzaprav govorili o temu, kako je pomemben ta odnos, starši, vse te stvari in ja. Sem se takrat malo zamislila, pa sem res rekla, aha, ja. Tudi mami pride na vrsto. Ja, zdaj sem se spomnila na eno krasno resnico, ne, da v bistvu, ko odrastemo, ko zares odrastemo in nas nehajo te preganjati ta obešenost na čustveno preteklost oziroma, ko transformiramo miselno-čustvene vzorce otročje v eno tako zrelo, polnokrvno življenje, dejansko dojamemo, kako sta oče in mama, pač starši, tisti, ki so nam pomagali se na novo roditi. Ne samo roditi, ampak tudi na novo roditi. Ne? Tako da to je eno tako spoznanje, ki mislim, da slej ko prej ga vsak doživi tudi, če samo za kakšno minutko. Ne? Dejansko starši niso neki bogovi, ki na katere nekako naslavljamo vse svoje želje in vsa hotenja, ampak starši so samo ljudje prav tako s svojimi notranjimi otroci in svojimi notranjimi vzorci. In mislim, da je tudi na mladih, ne se pravi na otrocih, da naredijo prvi korak. Ne?
kaj ti mnogo krat se srečam v praksi z ljudmi, ki rečejo, ne želim, da mama ali pa oče naredi ta prvi korak, zato ker sta toliko napak naredila. Mm-hmm. Ne? Jaz pa uspodbujam to, tudi to na drugo varianto, da se v bistvu recimo ne, otrok odloči in potem vzpostavi ta prijatelj. Če želiš prijateljski odnos, dej ga. Dej ga. Če vstopamo v jamo prazno z radostjo in veseljem, bomo tam našli radost in veselje. Mojca je z nami na telefonski liniji. Dobar dan. Se slišimo, gospodična Mojca? Dan. Dobar dan. Ja, tudi Mojca. Kam pa greste vi v četrtek? Ja, na koncert, če bo možno. Ja, seveda. Koga boste vzeli zraven? Ja, pravzaprav, no, mogoče bi šla jaz, ali pa bom te dve vstopanci podarila svojemu bratu in njegovi punci, no, za darilo. O, to pa lepo. Kaj pa vi, da bi koga od staršev povabili, to so bolj poslušali tistih caj, ne? Mogoče. Ja, to je res, ja, ampak pravzaprav jaz to skupino tudi poznam, no, in mi je zelo všeč, tako da. Ja, pa se pa vidimo na koncertu. Ja, jaz upam, ja. Ja, jaz bom una ta glasna. Ne. Po mojem bi bojo preglasili. Ja, krasno, evo, vstopnici sta seveda vaši, uživajte torej v četrtek, pa se vidimo. Dajte me pocukat za rokav, no, če hvala me vidite lepa. Tankje. Ja. Ok, hvala. Da se slikava za na Facebook. No, super. Ok, živjo, živjo. Hvala, dio. Za rokav, kaj pa če bo vroče? Za kitko. Ja, tako. Ja, to no, to sem prej ne, želela. Lej, ki se bo crklala, spet se bo crklala. Lepo no. Vodi, hvala, ker si prišla. Spet se bo crklala pri meni. Ja. Ja. Hvala, sem zelo vesela, da sem bila toliko krat gost. Jutri pridem. Ja. In zahvaljujem se, seveda ne smem pozabiti portalu moja.in za to, ker nas je skup spravil. Yes. Ja. Aloha! Uživajte, imejte se radi.